Jurči eden tistih fantov, ki smo ga najprej pravzaprav poznali kot rock pevca oziroma kot pevca dupleške mornarice, potem pa nenadoma vso tisto svojo kariero, bom rekla, v zabavni glasbi, ker ste dobili tudi nekaj nagrad, pustil si tudi študij ekonomije in se odločil, da boš operni pevec. Kako je pravzaprav tekla ta pot? Je, to sem že večkrat opisal. Torej, jaz sem še vedno obožujem rock glasbo. Pač pa, da bi nadgradil svoje pevsko znanje takrat v tem mojem ansamblu, sem se vpisal na študij solo petja. Prvo tu v Mariboru, kasneje pa na Dunaju in v Gracu. In pač, ko sem začel študirati, ko sem začel spoznavati klasično glasbo, me ta nekako potegnila vase, tako da sem pustil vse ostale stvari in se posvetil temu. V bistvu si diplomiral, končal si diplomirani operni pevec, vendar gre tvoja tako izobraževalna kot glasbena karjera naprej? Tako, diplomiral sem lani januara z odliko na Graški univerzi, ampak ko ti diplomiraš na eni univerzi, še to zdaleč ni to, kar bi moralo biti. Kaj ti nekako pevska tehnika in vse, kar se tiče petja, vsi veliki pevci pravijo, da se učijo celo življenje. In mislim, da ta diploma je bil mogoče sam en začetek. Sedaj pa pride tisto pravo delo, ki je pomembno za enega pevca. To so vse audicije, to so nabiranje izkušenj na odru, študiranje vlog in vse to prihaja komaj sedaj. Pravzaprav te audicije. Kaj to pomeni? Ljudje se običajno ne znamo predstavljati. To je za pevca ta najtežji začetek. Prvo, če hočeš peti, ne samo v Sloveniji, tudi zunaj, je treba narediti audicije pri različnih agencijah, agenturah, ki te pol zastopajo, kaj ti sam nimaš toliko možnosti, da bi prišel v te operne hiše. Ker vse te operne hiše ponujajo svoje delo tem agenturam in te agenture potem iščejo naprej pevce, soliste. Sam sem naredil audicijo pri dveh agencijah iz Nemčije, ena iz Hamburga, ena iz Münchena in sedaj me je ta agencija poslala v različne operne hiše, na audicije za različne vloge. In tu se pol začne druga vojna za pevca, kajti vse te audicije dosti je tudi že vest, dosti je že naprej razdeljenih vlog, ampak uradno se audicije morajo narediti, zato se tu pač začne spet ena vojna, ena grenka izkušnja, ki pa jaz osebno nisem je ta grenko doživel, kajti vem, da moji kolegi so že napravili tudi 40-50 audicij, pa niso še dobili vloge. Meni je to sedaj uspelo že na drugi audiciji. Dve audicije sem že naredil, sedaj sem naredil audicijo v državnem teatru iz Nemčije v Neustrelicu, kjer bom pel vlogo Parisa v Offenbachovi Lepi Heleni. To se pravi, da se v teh dneh odpravljaš v Nemčijo in da te nekaj časa ne bo doma? Ja, naslednji teden, četrtek, se odpravljam v Nemčijo, v Neustrelic, to je 1 uro pa pol iz Berlina, kjer pričnem z vajami, kjer bom pel glavno tenorsko vlogo v torej, Lepi Heleni. In kjer sem zelo ponosen, kajti vemo, da Lepa Helena je najlepša ženska na svetu in jaz jo bom osvajal in bo mi tudi uspelo. Zaradi mene bo pol tudi Trojanska vojna, če se vrnemo malo nazaj. Kakšen je bil občutek, ko so ti rekli, da dobiš to vlogo? Sigurno sem bil zelo presenečen, kajti vsi so mi opisovali, kako težka je ta pot. Vsi so mi govorili, če boš naredil 60 audicij, če boš dobil dve vlogi, si lahko vesel. Meni je to takoj uspelo, tako da sem bil zelo presenečen. Še danes sem nekako zelo presenečen in hvaležen vsem, ki so stali za mano, ki še vedno mi pomagajo, da sem to dosegel. Tisti, ki te poznajo oziroma so te slišali peti, pravijo, da ti silno ležijo tudi komične vloge. Tokrat ne bo takšna, ne? Je opera komična, v bistvu je to opereta od Offenbacha. Je ena izmed komičnih oper, ker je pač ta
grška zgodovina, grška mitologija predstavljena na komični način. Ampak je pa tudi dosti teh ljubezenskih scen, kjer pa niso ravno komične, kjer pa so v bistvu čisto življenjske. In mislim, da se bom tudi v teh dobro znašel. A si se na te ljubezenske scene doma kaj pripravljal? Nekako te ljubezenske scene vadim že tudi kar nekaj časa, tako da mislim, da bo mi uspelo. In upam, da so te moje izkušnje v skladu z izkušnjami, ki jih bi rad pač na oder privedel ta režiser, ki bo režiral to opereto. Drugače pa kdaj te bomo lahko slišali doma? Sigurno že decembra pripravljamo nekaj koncertov. Dogovarjam se tudi z Mariborsko opero za neke vloge, tako da preko slej bom nastopil spet tudi doma. Hvala lepa.